En lep pozdrav vsem. Teh akademskih 15 minut bomo spremenili v akademsko minutko, da počakamo še, če ima kdo kakšne tehnične probleme, da se nam priključi. Upam, da ste vsi v redu. Slišim, da je vreme slabo. Mojca, kak je pri tebi vreme? V redu je vreme, bolj se od napovedi. to je vedno super, ja. Imamo radi, ko se vremenoslovci v to smer zmotijo. Vsekakor smo navdušeni nad velikim odzivom za današnji webinar. Prijavilo se vas je nekaj več kot 30, kar nas je kar malo presenetilo. Ampak to kaže na neko potrebo, da v tej zadevi več pregovorimo in da se tudi na koncu dneva vsi kaj več naučimo. Tako da, evo, ta akademska minutka za spletne aktivnosti je mimo. Tako da bi z webinarjem kar začeli. Dobrodošli na Jutviki webinarju na temo na dokazih z dokazi podprto oblikovanje javnih politik, ukrepov in različnih tudi projektov. Moje ime je Borut Cink, sem zunani sodelavec Movita za promocijo Jutvikija in bom danes vodil ta pogovor. Pogovarjali se bomo z Mojco Majer, strokovnjakinjo na področju in raziskovalne metodologije in pa različnih aktivnosti v programu Erasmus+, je dolgoletna sodelavka Nacionalne agencije Movit, ukvarja se z akreditiranjem v programu Evropska solidarnostna enota in pa v tem letu tudi interpretira in se poglablja v podatke raziskave REI, ki raziskuje učinke programa Erasmus+, na posameznike in organizacije. Mojca, dobrodošla z nami. Bi še kaj dodala k tej predstavitvi? Lep pozdrav še z moje strani. Mislim, da si me kar v redu predstavil in uvedel, tako da gremo naprej. Tako. Namen današnjega webinarja je, da se v bistvu dotaknemo tega področja, namreč 45 minut je bistveno premalo, da bi se poglobili v njega. Se bomo pa danes ukvarjali s tremi ključnimi vprašanji. Zakaj je takšen pristop pomemben? Kako si lahko pri tem pomagamo z orodji, ki so na voljo v okviru programa Erasmus+, in kako se tega sploh lotiti? Ampak preden začnemo, imam za vas eno vprašanje, na katerega vas prosim, da odgovorite. In sicer je vprašanje vezano na to, ali poznate in uporabljate spletno enciklopedijo nacionalnih mladinskih politik Jutviki. Vprašanje. Imate 4 opcije. Jutviki, to je neka zadeva od Wikipedije. Poznam Jutviki, vendar ga ne uporabljam. Jutviki je kot tisti kolega, na katerega se pogosto spomnim, pa se dobiva 3-krat letno. Brez Jutviki mi živeti ni. Torej, kje se vi nahajate v tem razponu? Odgovori so seveda anonimni, tako da ne skrbite, nikoga ne bomo lovili in mu lepili na Facebook različne komentarje vezane na Jutviki, tako da samo mirno. Evo, bi kar počasi potem zaprli vprašanje. Nika nam bo pa pomagala in bo tudi objavila rezultate, da tudi vsi dobimo nek občutek, kje se nahajamo. No, to je kar super. Se pravi, velika večina nas pozna Jutviki. Vidim pa, da ima še Jutviki precej potencijala in tudi danes vas bomo skušali navdušiti, ali pa vas še dodatno informirati, kako ta potencijal kar izkoristiti. Evo, pa da kar preidemo na samo bistvo. Mojca, kaj pomeni proces načrtovanja ali oblikovanja različnih politik, ukrepov, projektov, ki je podprto z dokazi. Zakaj je to pomembno, ko praktično načrtujemo karkoli? Tako zelo na kratko, zelo na hitro bi morda rekla, da pač to z dokazi podprto načrtovanje v bistvu pomeni to, da se pri načrtovanju katerekoli aktivnosti, ukrepov, delovnih procesov ne zanašamo samo na naše percepcije, domneve, občutja, ampak zadeve tudi preverimo s pomočjo obstoječih podatkov, s pomočjo pridobljivih podatkov, tako da jih podvržemo recimo nekim objektivnim metodam preverbe, metodam raziskovanja, se
pravi, te podatke strukturiramo, oblikujemo v neke smiselne celote, ki so potem tudi pripravljeni za analizo. Sama analiza pa nam potem da tudi odgovore na naša vprašanja, se pravi, potrdi ali odvrže naše domneve. Zakaj je to pomembno? Glejte, ljudje smo podvrženi temu, da v interakciji z okoljem se odzivamo z nekim nezavednim aparatom, na podlagi katerega ustvarjamo občutja, domneve, percepcije. Te percepcije so individualne, so subjektivne. Lahko so skupne tudi posamezni skupini ljudi, ki je podvržena podobnemu okolju, ki na podoben način reagira do okolja. Seveda pa na podlagi teh domnev ne moremo graditi nekih profesionalnih delovnih procesov, preden jih ne preverimo. Zdaj, če grem čisto na primer projekta, da uporabim en plasten primer, s katerim se verjetno precej udeležencev lahko identificira. Mladinska organizacija prijavi projekt, projekt dobijo ocenjevalci, v njem seveda morajo nagovoriti tudi potrebe, vsi vemo, papir prenese vse, projekt lahko pride preko ocenjevanja, dobi financiranje, vendar pa, če te potrebe niso bile dejansko na pravilen, objektiven, nek relevanten način obravnavane in prepoznane, pri sami implementaciji projekta potem lahko pride do problemov. Pride do problemov že pri doseganju ciljnih skupin. Če dosežemo ciljne skupine in potrebe nismo pravilno naslovili, morda tudi same aktivnosti nismo pravilno oblikovali in so potem pod velikim vprašanjem tudi učinki, ki so lahko nepredvidljivi v najmanjšem oziroma celo nezaželjeni. Nekako čisto na kratko. Ok, hvala, ampak ok, tega se recimo zavedamo. Kaj je pa potem pa moramo storiti naslednje korake. V kakšnem obsegu nam lahko program Erasmus Plus pri tem pomaga? Ne? Samo za nek širši okvir. Program Erasmus Plus je orodje v bistvu evropske mladinske politike, ki je določena strategijo EU za mlade 2019-2027. Eno od temeljnih načel te strategije je ravno na dokazih je oblikovanje politik in ukrepov za mlade, na nek način tudi projekte in vseh ostalih aktivnosti, ki se izvajajo za mlade in z mladimi, ki temeljijo na dokazih. En del smo odgovorni sami, na tem bomo malo kasneje govorili, ampak kaj pa tisto, kar nam Erasmus Plus ponuja v naboru svojih orodij, če jim tako temu rečemo? Tako je program Erasmus Plus Mladi v akciji, pa tudi Evropska solidarnostna enota, dejansko vsebujejo neka orodja, ki se razvijajo in ki so namenjena temu, da lahko bolj z dokazi podpremo naše procese dela. V bistvu sta ključna tukaj dva use wiki, o katerem več boš povedal ti in pa sama ta infrastruktura raziskovalne mreže REI in pač rezultati in analize, ki jih proizvaja. Use wiki je pomen verjetno predvsem z vidika tega nabora sekundarnih danih podatkov, njihove standardizacije, sistemizacije, da so ready to use za vse uporabnike, odločevalce, organizacije, individualce, ki bi želeli z njimi delati. Medtem ko REI je pa pomemben predvsem za vidika teh primarnih podatkov, do katerih prihajamo preko analiz programa, preko pridobivanja podatkov od udeležencev, upravičencev in tako naprej. In tudi zelo pomembno daje neko informacijo, kako program poteka, kakšne učinke ima na udeležence, kakšne učinke ima na sektor, kaj so tiste izboljšave, ki bi jih mogli vnesti in tako naprej. Tako da ti dve orodji recimo bi izpostavila na ravni programov. Zdaj si me zainteresirala z REI-jem. A nam lahko malo več poveš tudi o REI-ju in na kak način je mogoče ga lahko ukomponiramo v naše delo z mladimi ali pa ko pripravljamo ukrepe na lokalni ravni v organizaciji za projekte? Tako, REI je super cool zadeva, bom pa si tukaj pomagala s prosojnicami, tako da vam bom čist na kratko, ker bomo bolj strukturirano šli skozi zadevo, sekundica. Vam delim, se pravi, kaj je REI? REI je mednarodna raziskovalna mreža, pobuda za ustanovitev te mreže je začela... Mojta, oprosti, aha. Nisi nam delila. Nisem vam delila. Sekunda, vidim, ja. Aha, ok, share. Zdaj pa vam delim, kaj ne? Tako, ja. Tako, se pravi, REI je mednarodna raziskovalna mreža, pobuda za ustanovitev te mreže je nekako prišla z nekaj nacionalnih agencij že tam leta 2007-2008, ki so v bistvu ugotovile, da vsi prepoznavamo učinke, vsi jih čutimo, ampak moramo jih meriti. Če nimamo nekih realnih, objektivnih metod merjenja,
ne moremo na te učinke reagirati in ne moremo izboljševati programov. In takrat je na pobudo Avstrijske nacionalne agencije in njenega raziskovalnega inštituta v bistvu mreža začela delovati. V zadnjih letih se je izredno razširila, trenutno ima 36 partnerskih organizacij v 34 državah. To so nacionalne agencije za evropske programe na področju mladine in pa njihove raziskovalne institucije. REI v bistvu opravlja raziskave na nadnacionalnem nivoju, je pa tudi tukaj nacionalni nivo. Podatki se zbirajo tako na nacionalni ravni, kot nadnacionalni ravni, stekajo se na nadnacionalno raven, kjer se odvijajo te vse evropske analize oziroma analize na osnovi podatkov vseh ključenih članic, so pa zelo pomembne tudi analize na nacionalnih ravneh. No, tukaj bi izpostavila partnerstvo z Fakulteto za družbene vede Univerze v Ljubljani, ki je bilo z Movitom, se pravi nacionalno agencijo slovensko, vzpostavljeno v letu 2015 in v bistvu ključen del tega zbiranja podatkov in te ključne osnovne analize je opravila ekipa tega raziskovalnega partnerstva. Na prvem mestu je tukaj profesor dr. Tomaž Deželan, seveda tudi Miha Zimšek, Nina Vombergar in pa Katja Nacevski. Moja vloga v sami zadevi pa je zdaj pripraviti te analize, ki jih imamo, na komunikacijo, na diseminacijo različnim ciljnim skupinam, pri čemer je seveda tudi zelo potrebna neka interpretacija rezultatov, ni vse relevantno za vse, tudi valorizacija teh rezultatov z sektorjem in z širšo javnostjo. Trenutno diseminiramo tri stebre raziskav, ki so se nekako zaključile v našem nacionalnem okviru. To so MON, LTE in pa CAP, gre za kratice. V okviru MON-a so se opazovali učinki izvajanja programa kot takega. Govorimo o programu Erasmus Plus Mladi v akciji. Te tri raziskave oziroma ti tri stebri raziskav so vezani na program Erasmus Plus Mladi v akciji. Pričakujemo pa tudi kasneje raziskave in rezultate še za drug program Evropska solidarnostna enota. Da grem nazaj, no, se pravi ta lemon za našega vidika, z nacionalnega vidika, kar je zelo pomembno je, da smo na nacionalni ravni tu opravili analize pri nas prijavljenih projektov, kar nam je omogočilo tudi primerjalno moč z analizami projektov prijavljenih v vseh državah članicah REI. Potem LTE steber, long term effects po angleško, tukaj predvsem opazujemo dolgoročne učinke programa, aktivnosti programa na udeležence z vidika državljanstva in aktivnega državljanstva in participacije. Tukaj so učinki pomembni, predvsem so pa pomembni dolgoročni učinki, se pravi opazujemo analizo sprememb teh učinkov v času, v daljšem obdobju, morda v obdobju 3 let, potem, ko se je posamezni udeleženec udeležil aktivnosti, gre za tako imenovane panelne analize. Tretji steber, ki ga trenutno diseminiramo, je pa CAP, Capacity Building. V njem smo opazovali učinke na razvoj kompetenc in izgradnjo kapacitet v programu. Gre za analizo učinkov na sektor, na mladinske delavce, na organizacije, predvsem na podlagi usposabljanj in pa podpornih aktivnosti, ki jih nudi program, smo pa tudi tu analizirali tudi neke sistemske učinke na organizacije s pomočjo kvalitativne metodologije. Ti stebri so dokaj neuporabni za diseminacijo kot taki, za nas so uporabni za samo komunikacijo, smo na podlagi njih nekako prepoznali 3 področja, kjer so rezultati zelo zanimivi. Ta področja so učinki na udeležence, inkluzija in pa učinki na sektor, gre za delovne naslove. Čisto na kratko bom vam predstavila nekaj rezultatov, da si lahko malo plastno predstavljate, zakaj se gre. Učinki na udeležence, kot sem že povedala, opazovali smo, kako so naši projekti v primerjavi, se pravi projekti prijavljeni pri Slovenski nacionalni agenciji in sprejeti, kako se obnašajo glede učinkov v primerjavi z projekti v celotni Evropi oziroma boljše rečeno v vseh državah, članicah mreže REI. Ena zelo zanimiva ugotovitev je, da se udeleženci na naših projektih naučijo več. Ne gre za zelo veliko razliko, ampak dejstvo je, ko pogledamo povprečje vseh tem in ocen udeležencev, koliko so se naučili po posameznih temah,
pride jasno, da se udeleženci pri nas naučijo več. Tiste teme, o katerih se naučijo izrazito več, so recimo mladina, mladinsko delo, osebni razvoj, zdravje, dobro počutje, trajnostni razvoj, neformalno izobraževanje in priložnostno učenje. So seveda tudi teme, o katerih se udeleženci pri nas naučijo manj, to pa so teme aktivno državljanstvo, participacija, demokracija, evropske zadeve, človekove pravice, temeljne pravice, politike, strukture Evropske unije. Kaj narediti s temi rezultati? Definitivno so to zelo zanimivi rezultati, ki nekako kažejo na neka področja, ki so pri nas preferirana. Ali so preferirana zaradi preferenc ožjih projektnih skupin, ki prijavljajo projekte, ali so preferirana zaradi potreb okolja, tega sami v tem hipu ne moremo reči. Zato je potreben dialog s sektorjem. Grem naprej, pa potem malo več o tem dialogu kasneje. Z področja inkluzije je en od zelo pomembnih rezultatov analiz ta, da program enostavno definitivno ima večji učinek na mlade z manj priložnostmi. Kar je super, ker so mladi z manj priložnostmi tudi primarna, ključna skupina, ciljna skupina, katerim je program namenjen. Na tej infografiki lahko recimo vidite, da so se mladi z manj priložnostmi, ki so sodelovali v aktivnostih programa, ocenili precej nižje glede svojega poznavanja nekih načel predstavniške demokracije in tudi glede zanimanja za politična družbena vprašanja. Druge analize so pokazale, da te deficite v zanimanjih, tudi v znanjih, ki se pokažejo na nekih drugih analizah s programom, zelo uspešno zmanjšujejo. Tako da ena pohvala vsem izvajalcem, vsem upravičencem, ki aktivno vključujete mlade z manj priložnostmi. Gremo še naprej, učinki na sektor. Tale infografika je bila ta teden tudi objavljena preko naših spletnih komunikacijskih kanalov. Na njej recimo predstavljamo odgovore udeležencev podpornih aktivnosti in usposabljanja. Se pravi, kako mladinski delavci dojemajo učinke udeležbe na usposabljanju glede na svoje pričakovanja in pa ambicije. Eno leto po aktivnosti so bili ti podatki zbrani in v veliki meri pride do spremembe razumevanja pričakovanj in ambicij, do bolj jasnega pogleda, do povečanja ambicij, tudi do večjega zavedanja bremen mladinskega dela in v neki meri tudi do bolj aktivnega vključevanja mladih. No, zdaj bi nehala deliti tele prosojnice in se morda malo bolj navezala, Borut, na tvoje drugo vprašanje, vezano zdaj na to, o čem se pogovarjamo. Kaj s tem narediti? Kako to uporabiti? Rezultati so uporabni za različne ciljne skupine. Mi v naši diseminaciji predvidevamo različne ciljne skupine. Morda bi izpostavila najpomembnejše, se pravi, definitivno so to odločevalci na različnih ravneh. Nekako ključno za njih je informacija, da program deluje, da ima učinke. Seveda je prostor za izboljšave, je prostor za prilagajanje, ampak overall program ima učinke, ki smo jih želeli videti in s tem lahko res upravičimo njegovo širitev in nadaljne izvajanje. Z vidika, definitivno so učinki, so rezultati uporabni tudi za neke institucije, ki se z mladimi ukvarjajo samo parcialno, samo delno. Recimo tukaj bi izpostavila različne zavode za zaposlovanje in druge institucije. Pri sami uporabi rezultatov je tu predvsem pomembno filtrirati na tiste rezultate, ki so za njih relevantni in pa na rezultate, ki so relevantni tudi za medsektorske sinergije med temi institucijami in organizacijami na področju mladinskega dela. To se je lepo pokazalo pri eni drugi raziskavi, ki smo jo predstavljali v novembru in to je vpliv prostovoljskih aktivnosti na zaposljivost mladih. Tam smo v sam proces raziskovanja in potem valorizacije rezultatov povabili tudi zavode za zaposlovanje in začeli spostavljati te sinergije, ki so izjemno pomembne v največji meri spet v tem konkretnem primeru za mlade z manj priložnostmi, za dolgoročno brezposelne mlade in tako naprej. Ne nazadnje pa so rezultati zelo uporabni in uporabljivi tudi za mladinski sektor, mladinske organizacije, strokovnjake na področju mladinskega dela. Glede tega bomo imeli 9. septembra diseminacijski dogodek za sektor. Vse, ki bi radi res začeli delati bolj z dokazi, podprte procese, uporabiti rezultate pri svojem delu, res zelo toplo vabim, da se dogodka udeležijo.
Pri samem dogodku, zelo na kratko, sem že predolga, v bistvu nam je pomemben predvsem ta dvosmeren proces diseminacije oziroma delovanja v navezavi na rezultate. Prva smer je, da dobimo feedback od sektorja. Kaj rezultati, ki vam jih bomo predstavili, pomenijo vam, a se z njimi identificirate, se v njih prepoznate. Dejstveno smo tudi podatke nabirali od vas, pri vaših organizacijah, pri vaših udeleženic, pri vaših udeležencih in tako naprej. Druga smer je pa to, kar boste vi naredili z temi rezultati, se pravi, kako jih boste valorizirali. In tudi temu bo namenjen dogodek, da bomo v neki organizirani obliki se o tem pomenili in videli, kako naprej, kako se odzvati na rezultate, kako glede na rezultate prilagoditi, če naše procese dela, naše organizacijske strukture, ne nazadnje tudi srednjeročne cilje, srednjeročne strategije, pri čemer pa morajo tudi organizacije same iti skozi te rezultate in jih prevetriti, za svojega lastnega vidika. Organizacije imajo namreč nekoliko različne vizije, osnovne namene in morajo pač z tega vidika in tudi z vidika svoje organizacijske strukture, svoje stopnje v razvoju prevetriti, kateri so zdaj za njih relevantni rezultati. Zakaj govorim o nekih srednjeročnih strategijah in ciljih in nedolgoročnih? Mi trenutno predstavljamo rezultate analiz, ki so se dogajale nekako v obdobju zadnjih 4-5 let. Če se bo sektor na njih odzval, bomo v prihodnjih analizah, v prihodnjih letih videli učinke teh odzivov in potem spet glede na učinke komunicirali, diseminirali, valorizirali in je en tak ongoing proces stalnih izboljšav. Tako, prosim. Mojca, eno vprašanje sva dobila vmes. Anja sprašuje, je kje mogoče vidno, kateri so ti mladi z manj priložnostmi, torej bolj specifično, so to manjšine ali so to kakšne druge skupine? In sicer, da bi videli, katere so te skupine, ki potrebujejo največ vključevanja strani odločevalcev, organizacij in tako naprej. Koliko v globino lahko še dodatno predstavite oziroma pobrskate po teh podatkih? Tako, definitivno imamo precej bolj specifične podatke. Izkazalo se je, ker tako ali tako že vemo, da program, govorimo o programu Erasmus Plus Mladi v akciji, ki je bil tokrat analiziran, vključuje približno tretjino udeležencev z manj priložnostmi. En zelo zanimivo dejstvo je, da udeleženci naših projektov se v precej manjši meri občutijo to situacijo manj priložnosti takoj po zaključenem projektu, kar je zelo pozitivno, ker tudi kaže na nek način na to, da ti projekti opolnomočijo udeležence, dajo jim dostop do priložnosti. Zdaj, glede samih profilov mladih z manj priložnostmi, smo pa v bistvu je en rezultat, ki kaže, s katerimi ovirami se mladi srečujejo. To bo predstavljeno tudi v naslednjih tednih, gradiva že obstajajo. Najpogostejše so ovire glede zaposlovanja, glede mobilnosti, glede izobraževanja, glede participacije v političnem in družbenem življenju. To so nekako tiste ovire, ki se res najbolj pogosto pojavljajo in na njih moramo dati največ pozornosti. Potem pa prihaja do res raznolikega nabora ovir, od spola, spolne identitete, pripadnosti manjšinam, deprivilegiranih okoljih s področja konfliktov in tako naprej. Zdaj, bolj detaljno na pamet ne bi šla, ker lahko spustim kak lapsus, brez da pogledam v podatke. Se pravi, če te pa prav razumem, tudi recimo, če bi koga bolj v globino zanimali to, lahko pa vedno v bistvu tudi kontaktira nacionalno agencijo, pa skupaj pogledate, a se da tukaj še kaj, kakšne podatke ven dobiti, ne? Ali mogoče predaleč stegujem roko? Ne, super, kar zelo sem vesela, ko so zanimanja, zato vedno lahko kontaktirajo nacionalno agencijo, e-mail lahko pošljajo na info@movit.si, lahko tudi direktno meni, mojca.majer@movit.si. Rezultate bomo potem pogledali, če so kakšne specifične vprašanja, bom pogledala, če lahko to dobimo ven s kakšnimi manjšimi analizami, ki jih delam sama, oziroma se bom morebiti obrnila tudi na raziskovalce, če bo kaj bolj specifičnega. Definitivno bi pa tukaj omenila, da se pripravlja brošura, v kateri bodo združeni vsi ključni rezultati. Seveda do izdaje te brošure bo minilo še nekaj časa. Sprotno pa smo tudi zdaj ponovno začeli z majem diseminirati rezultate prek naših komunikacijskih kanalov. To so spletna sodelovalna mreža, kot je Facebook, naša spletna stran in tako naprej.
Okay, Mojca, sliši se zelo koristno, ampak na eni strani tudi zelo zapleteno. Dajmo se postaviti mogoče v, imamo eno mladinsko društvo, želimo prijaviti nek ukrep ali pa se z občino pogovarjati v specifičnih, kako razviti neko specifično politiko, da naslovimo določene probleme v naši skupnosti, določene probleme mladih. Kako naj se tega lotimo? Katere metode lahko uporabimo? Se pravi, to sta dva nabora, Jutviki in pa Rej. Ampak mogoče recimo za mene občini Žalec to ni najbolj aktualno. Želel pa bi ta pristop uporabiti na tem področju. Kje ne začnem? Kaj mi svetuješ? Ja, definitivno bi tako dejala, pomembno je, da vem, kaj hočem narediti. Pomembno je, da vem, kaj je moj namen. Če bi rada kot organizacija merila recimo učinke neke aktivnosti projekta, bi vas kar, ravno zato, ker je zadeva lahko zapletena, bi vas usmerila na orodja, ki se v ta namen razvijajo in že obstajajo. Omenila bi ključna za mladinski sektor, za mladinsko delo so recimo učinek plus za področje mladine, učinek plus tudi za področje Erasmus plus izobraževanje in usposabljanje, ki ga je razvila sestrska nacionalna agencija CEMEPIUS v sodelovanju z drugimi nacionalnimi agencijami. Potem je tu Impact Tool nizozemske nacionalne agencije in pa seveda Logbook, pri katerem so sodelovali tudi slovenske mladinske organizacije. Ta orodja bodo predstavljena v naslednji izdaji revije Mladje, pričakujemo jo maja oziroma v začetku junija. Celotna revija, celotna izdaja je namenjena učinkom. Predstavljamo raziskave, predstavljamo orodja, predstavljamo nekatere projekte, ki so zanimivi z vidika merjenja in doseganja učinkov. Tako da, vkolikor se gre za neko to spremljanje učinkov na ravni samih aktivnosti projektov, bi prvo organizacijo pozvala naj preverijo, kaj že obstaja, orodja, ki že obstajajo. Ta orodja imajo enostavno, vendar strokovno razvito metodologijo in sta enostavna za uporabo, to je najbolj ključno. Glede nekih raziskovalnih aktivnosti, ki bi se jih pa organizacije same lotile, pa moramo vedeti, kaj želimo doseči. Če nas zanima recimo najti neke tendence, neke splošne trende v našem okolju, če želimo najti neke standarde, nekaj, kar je v okoljih splošno prisotno, temu rečemo, da raziskujemo od posamičnega k splošnemu, uporabimo tako imenovane induktivno raziskovalne metode. Sliši se komplicirano, ampak ni. V bistvu večinoma s pomočjo kvalitativne metodologije, tu so intervjuji v prvi vrsti, tudi različni pregledi gradiv, tu pride zelo prav Jutviki in drugi nabori sekundarnih podatkov, še posebno, če so ti podatki standardizirani, ker omogočajo primerjave, za nas naredijo takšni portali in takšni nabor je res ogromen korak. No, potem je tudi ta metoda kvalitativna, intervjuji, literature review oziroma zbiranje sekundarnih podatkov na podlagi teh dostopnih virov. Pri samih intervjujih pogosto iščemo nivo saturacije, se pravi, intervjujamo tako dolgo, da se nam odgovori začnejo ponavljati, potem pa seveda kodiramo, kategoriziramo in prepoznavamo neke splošne trende. Če pa nas zanima potrditi neko domnevo, ki jo imamo, oziroma potrditi oziroma odkriti potrditi neko domnevo, ki jo imamo, bom ostala pri tem, potem so bolj koristne te bolj kvantitativne metode raziskovanja. Tu bi omenila recimo na ravni organizacije so tu razne ankete, ki jih lahko dajo ali pa tudi sekundarni viri podatkov in te podatke potem analizirajo. Kvantitativne metode so lahko zelo preproste, tu so lahko različna tehtana povprečja, frekvence do zelo zahtevnih, kakšne linearne regresije, kjer opazujemo razne učinke ene stvari, se pravi recimo opazujemo učinke neodvisne spremenljivke, ko temu rečemo na odvisno, so lahko do neke mere še preproste, kasneje pa postanejo zelo komplicirane. Tukaj bi rekla, en disclaimer bi dala, uporabljajte metode, v katerih ste sigurni, ker če uporabimo metode, ki so preveč zahtevne, smo v pasti, da že v sam proces raziskovanja v metodologijo, že v sam vzorec vnesemo napake in te napake lahko potem vplivajo na to, da ali ne bomo dobili rezultatov ali pa še huje, rezultati bodo napačni. Predvsem je pomembno prvi korak to vzorčenje, tudi pri intervjujih, če nas nekaj zanima, ne,
Ne? Mi moramo vedeti, koga bomo vključili v intervju, kdo je ta ciljna populacija, ki nam lahko da odgovore. To je zelo pomembno. Vzorčenje je zelo pomembno tudi pri kakih anketah oziroma kvantitativnem raziskovanju, ki recimo, kjer iščemo tudi statistično značilnost, recimo, ampak na neki taki zelo uporabni, preprosti ravni pa ni problema, če imamo mi udeležence ene aktivnosti, recimo, ali pa vse člane naše organizacije, pošljemo anketo vsem članom, celotni ciljni populaciji in s tem že dobimo na nek način reprezentativen vzorec. Pa tako, kot sem omenila, predvsem koristite tudi te baze podatkov oziroma te portale, ki omogočajo, kot je Jezviki recimo, ki res da te standardizirane podatke omogoča primerjave med državami in dejansko naredi za nas pomemben korak, v katerem se lahko zmotimo. Ne. Nekako tako nakratko sliši se zelo komplicirano. Je komplicirano na neki advance ravni, postane zelo komplicirano, na neki manj advance ravni pa se da, no, pa se da. Seveda se treba malo poučiti, izobraziti, kaj prebrati, ampak se da. Verjetno je pa najbolj pomembno, da sploh začnemo to uporabljati. Ja, ne? Ja. Prvi korak je tako kot pri vseh zadevah, je verjetno najtežji, ne? Ja, ja. Prvi korak je najtežji, moramo začeti, potem pa tudi, ko začnemo, je res ta catch, ker dobimo v, na neki stopni lahko samozavest v metodologijo, v ono tretjo pač moramo raziskovalci v raziskovalnih metodah na nek način moramo vedno preverjati, vedno na nek način dvomiti in sami sebe preverjati. Tu so zelo koristne pilotne študije, se pravi, naredimo nek manjši pilot, ker potem sploh vidimo, ker bomo dobili rezultate in če bodo ti rezultati kar nekaj, bomo videli, da verjetno nismo pravilno naredili nekaj v samem vzorčenju metodologiji. Pri intervjujih recimo dober način kontrolna skupina. Intervjuvamo te, na katere pričakujemo učinek in intervjuvamo še nek obseg kontrolne skupine in valjda morajo biti razlike, ki nam povejo, da je naša eksperimentalna skupina, se pravi skupina, ki jo intervjuvamo z namenom merjanja tega, kar merimo, pač, da je relevantno spostavljati. Zelo poenostavljeno, zelo na kratko. Ja. Uf, ok. Mislim, mene si nadužila, imam tako, ok, ja. Mislim, da bi si še mogel kaj prebrati. Mogoče tudi kakva usmeritev, ki je še, kaj, v Google vtipkam kvalitativno raziskovanje, recimo, no tako, na prvo žogo, kje lahko se nek relativno jaz kot laik, kje začeti, ja. Zdaj si me nadušila za to. Zdaj mi je pa naslednja ideja, mi je, ok, grem na Google, kva dam v search string, kva najprej poiščem, zato da lahko začnem. Metodologija raziskovanja ali kaj druga? Lahko začnem z Googlom definitivno, ampak pri Googlu je treba biti pozoren potem na vire. Ne? In dobite ogromno rezultatov. Ne? Na spletu omenjajo, vsi lahko objavijo svoje prosojnice z razno raznih predavanj, onega tretjega. Jaz bi predvsem iskala metode družboslovnega raziskovanja, kakšno knjigo bi poiskala ali na spletu ali v knjižnici, kakšno poenostavljeno, ker organizacije za začetek ne potrebujejo iti v res neke globine, to opravlja mreža REI, zato imamo strokovnjake, ki se s tem karierno in poklicno ukvarjajo. Za neke te raziskave v lokalnem okolju, kjer ne vem, delamo intervjuje, anketiramo, gledamo tehtana poprečja oziroma neke zelo enostavne linearne regresije, recimo, tu pa se da najti gradiva na spletu, ob tem bi predvsem opozorila na res pazimo, z katerega vira jih jemljamo, najdemo svašta, potrebno je preveriti vir. Obstaja tudi kar nekaj, zdaj ne vem, koliko je to relevantno za organizacije, obstaja tudi kar nekaj teh različnih usposabljanj, izobraževanj, do katerih jaz bi to dostopam bolj preko področja mojega študija, ampak mislim, da obstajajo tudi udeleženci so splošno se lahko marsikdaj tudi vključijo, so sicer finančno, lahko malo večji zalogaj, ampak mislim, da tudi brez tega se pride v nekem samostojnem raziskovanju. Do tega si pa mi dal v bistvu eno zelo zanimivo idejo, da dejansko mogoče pa obstaja potreba tudi sektor malo bolj pripraviti na uporabo teh metod z mogoče nekimi user-friendly izobraževanji kakorkoli, no,
ki bi Ja, bile. da se nam po, Ja. da se pomaga, ne? Mislim, Da se pomaga se ja, to, se da se to. zmanjša recimo to, ta prvo stopničko, ki je zdaj relativno visoka, mogoče za nekoga, ki se s tem ni nikoli ukvarjal, da se to stopničko da malo niže in da se pač lažje pol stopi in potem začne, začne hoditi po tej poti navzgor. Ja, ja, definitivno ne bi bilo. Ok, Ne bi bilo Mojca, ja. Ful mi je zanimivo, lahko bi še ful govorila o tem. Imamo še 10 minut, zato bi zdaj raje odprl prostor za vaše vprašanja. Lahko se direktno priklopite in ne javno, audio prek mikrofona, postavite vprašanje, lahko zapišete ga v komentarje, lahko date ga v Q&A. Tako da beseda je vaša. In to imamo zdaj ono awkward tišino. To ugotavljam, da je, da je mislim, so ful razlike med online eventi pa offline eventi, ampak ta awkward tišina po tistem, ko rečeš, ima kdo kako vprašanje, ta je pa enako awkward in offline in on, online. Tehnično vprašanje, dovoljen print screen, zaslona za javno objavo. Je dovoljen. Mislim, Mojca, se strinjaš? Ja, ja, seveda, ja. Seveda, super. Imam pa jaz eno vprašanje zate in je del tega, kar je nekaj vprašanj smo dobili v procesu registracije. In sicer, katera orodja in metode uporabljate za razširjanje rezultatov, dviganje ozaveščenosti v zadevah in podobno? To sprašuje Vane. Zdaj delno sem se tega že dotaknila, ko sem razložila malo, kako bo potekala diseminacija. Zdaj, če samo z vidika orodij za samo razširjanje, se naslovim. Definitivno so pred samim razširjanjem tu še neka orodja, ki omogočajo neke podanalize, specifične analize, interpretacije, ki so bolj specifična. Potem pa so tu predvsem ta komunikacijska orodja, pripravljamo infografike, pripravljamo prispevke, ki jih širimo preko komunikacijskih kanalov Movita, predvsem Facebook, spletne strani, preko objav celotno mladje bo neko orodje komunikacije ali kako narečem glede teh rezultatov in pa dogodki, ki jih predvidevamo. Še enkrat bi res toplo povabila celotni sektor in vse interesente, tudi strokovnjake, da se udeležijo tega dogodka 9. septembra. Gre za celodnevni dogodek, na katerem tudi predvidevamo tujega gosta. Naj še za enkrat ostane presenečenje. Nekako tako upam, da sem odgovorila, nisem pripričana, če sem čisto zajela. Vane, če si z nami, nisem šel po seznamu gor, lahko kar daš kako dodatno pod vprašanje. Se mogoče zdaj komu že utrnalo kakšno vprašanje ali pa tudi komentar, kakšna izkušnja. Med vami vem, da je nekaj zelo izkušenih advokatov, advokacijev, advokacij, duerjev, ok, zdaj sem se zapletal, ampak kratka, imate izkušnje z oblikovanjem različnih stvari na podlagi že obstoječih podatkov, raziskav, ki ste jih naredili, tako da če ima kdo tudi kakšen komentar, da bi želel okay, deliti z nami, dajte prosim zapisati. Ker pa še ni, imam pa še eno vprašanje zate in sicer Miha nas je tudi prosil, da odgovorimo na vprašanje, kako vključiti mlade v sodelovanje v procesih oblikovanja stanovanjskih politik. Ja, tukaj bomo kar skupaj odgovarjala, Borut. Jaz mislim predvsem, da ima program, da ima ukrepe, kjer je to vključevanje mladih glede nekih takšnih politik, kot je stanovanska politika, predvideno kot bottom-up varianta. Predvsem vidim to v ključnem ukrepu 3, strukturiran dialog. Predvsem, da jih pritegnemo, da jih poslušamo, da se odzivamo na njih, da jih tudi seznanjamo potem z dogajanji. Nekako tako bi rekla, Borut, me boš dopolnil. Mislim, ja, jaz mislim, da si povedala to, kar je tist najbolj bistveno. Ne? Se pravi, mlade je treba vključiti ne samo v tisti fazi, ko jih nekaj vprašaš, ampak jih je treba imeti zraven kot sopotnike skozi celoten proces. Se mi zdi pa, da lahko lepo navežemo na to, kar si prej govorila, se pravi, najprej neke potrebe vzpostaviti. Se pravi, kaj so tiste realne potrebe mladih? V toliko, koliko resnije se recimo sodeloval v teh procesih na lokalni ravni, je anketiranje daleč najbolj učinkovita metoda in tudi v manjših sredinah, kar je v veliki večini recimo lokalnih skupnosti v Sloveniji se to da, je tudi zelo lahko doseči veliko večino mladih. Se pravi, nekak preveriti stanje, da ne gradimo ukrepov ali pa da ne načrtujemo proces oblikovanja politike na napačnih predpostavkah. In te napačne predpostavke lahko imamo ali na podlagi medijskih objav, lahko tudi na podlagi pogovorov s prijatelji, ampak
ponavadi imamo s prijatelji dosti podobne poglede in neka druga skupina mladih lahko ima pa popolnoma drugačne. In če poštevamo sam naše, smo že napačno zastavili celoten proces. Potem pa seveda mlade opolnomoči za to, da lahko sodelujejo v procesu, da poznajo, na kak način se oblikujejo določeni ukrepi, kdaj so kakšne točke, recimo oblikovanje ukrepa gre na občinski svet, gre mogoče skozi dve obravnavi, če je to neka uredba, nek odlok ali bo sam neka debata in jih čim bolj tukaj obveščati in v to vključevati in hkrati jim tudi razložiti, v kolikor neke zadeve ne bodo mogle biti rešljive ali pa naslovljene takoj, zakaj temu ni tako, kakšni so ukrepi, da lahko to naprej peljemo. Zato, ker če se mene vpraša, je proces oblikovanja politik in vključevanja mladih konstanten proces. Ni to zgodba, mi bomo naredili nekaj na področju stanovanjske politike, potem se pa nobeden s tem ne bo več ukvarjal naslednja 4 leta, recimo. Ampak je to nek kontinuiran proces in ko imamo kontinuiran proces, to dvigne zaupanje mladih v sam proces odločanja in oblikovanja rešitev. In je tudi višja verjetnost, da bojo naslednjič k temu pristopili, ne mogoče samo na področju stanovanjske politike, ampak tudi širše, tako na hiter. Bi se strinjala s tem, Mojca, da se ja, absolutno, absolutno bi se strinjala s tem povedanjem, tudi s tem prvim korakom, da dejansko absolutno pridobimo razumevanje o potrebah z vidika mladih. Ne, ne samo zdaj na naših domnevah z medijev in z nekega oskega kroga projektne ekipe, ampak dejansko vprašamo mlade, dobimo informacije in pol jih pritegnemo in ja, top. Dobila smo še eno vprašanje. Polona nas sprašuje, kako si lahko občinski uslužbenci, ki so pristojni za področje mladine, pomagajo z Youth Wiki, kadar zagovarjajo pomen mladinskega dela odločevalcem, se pravi županom, občinskim svetom svoje občini. Borat, boš ti kot Youth Wiki. Ja, mislim, kot Youth Wiki daje neke realne podatke o že obstoječih ureditvah. Jaz bi rekel, da v tem primeru, ko govorimo o lokalnih ravneh, namreč Youth Wiki je zbirka podatkov o nacionalnih strukturah, ukrepih in politikah. Tako da je mogoče z vidika lokalne politike tu treba biti mal kreativen, poiskati, kakšne so ureditve v drugih državah, in mogoče tudi skozi Youth Wiki definitivno se pridobijo podatki o tem, katere so strukture, ki upravljajo oziroma sodelujejo ali pa sooblikujejo mladinsko delo na lokalni ravni, na kakšen način je to urejeno. Se pravi, na eni strani dobimo podatke, na kakšen način je to urejeno, delno tudi kakšni so učinki, predvsem pa dobimo tudi nastavke naprej, da lahko še koga kontaktiramo in globje o tem razmišljamo. Youth Wiki je pač tu mogoče res za lokalno ravn je mal prekratek še. Na koncu dneva moramo vedeti, da Youth Wiki obstaja 3 leta, mislim da, in plani in nadgradnje so še tam, vsekakor pa ni nezanemrljiv tudi za lokalno ravn. Tudi podobno vprašanje je dala še oziroma dopolnila Polona, kako lahko te podatke iz REA uporabljajo recimo na lokalni ravni? Ja, definitivno. Tukaj morajo v tem hipu še počakati, da opravimo tele analize, interpretacije, strukture in potem začnemo komunicirati. Potem pa pač uporabljajo podatke, ki so koristni na različnih lokalnih ravneh, tudi bi rekla, z vidika posameznih tem oziroma tega, kar se ukvarjajo. Bolj dokončnega odgovora na to vprašanje trenutno še ne morem dati, ker smo še v procesu filtracije urejanja vseh teh podatkov, tako da specifično v to na te mesto ne bi šla. Bo se pa to odvijalo v naslednjih tednih, mesecih, tako da zadeva je aktualna in v teku. En dodatek še odgovora na prejšnjo vprašanje od Polone, se pravi, kako lahko Youth Wiki pomaga lokalnim odločevalcem. Katja je povedala, da si lahko predvsej pomagajo z logbookom. Logbook je urodje za monitoring in načrtovanje v bistvu razvoja kakovostnega mladinskega dela na lokalnih ravneh. V Sloveniji ga uporablja že kar ene par občin. Pilotno so to izvajale občine Brežice, Novo mesto in pa Ljubljana. Tako da mogoče je tu smiselno, da kontaktirajo te občine in vidijo, kaki so podatki, kaj ven dobijo in kako so lahko to potem uporabljali naprej. Ok, ura je 11:44, imava še eno minuto. Preden zaključimo, bi vas prosil še, da odgovorite na še eno vprašanje. In sicer kratka ocena tega webinarja. Na razpolago vam bova dala
4 odgovore. Nika nam bo pomagala, evo, vprašanje imate, kako bi ocenili webinar, te 45 minut ne bom nikoli dobila nazaj, kom si, kom sa, pričakovala sem več. Zagotovo bom pri pripravi naslednjega projekta ali ukrepo drugače pristopil k procesu oblikovanja, pa kdaj se spet dobimo, komaj čakam, da se v temu še bolj poglobim. Tako da, da počakamo še 3 sekunde, 1, 2, 3, dajmo zapreti vprašanje, pa da vidimo, kakšni so odgovori. Ok, noben ga nismo popolnoma razočarala, s tem sem zadovoljen. Tisti, ki ste pričakovali več, več vam bomo ponudili, ne na tem webinarju, ampak skozi naslednjo številko Mladija, dogodek 9. septembra, ki ga bo organiziral Movit, pa tudi mi bomo še pogledali, na kak način lahko še v okviru Jutviki webinarjev, ker bomo še kaj ga pripravili, kaj vam lahko še več pa bolj poglobljeno ponudimo. Za zaključek pa, Mojca, najlepša hvala, da si vzela čas, bila z nami in z nami delila svoje znanje in poglede. Najlepša hvala tudi vam, spoštovani in dragi udeleženci in udeleženci, da ste si vzeli 45 minut, bili z nami. Želim vam uspešen dan še naprej, spremljite Jutviki, prijavite se na Jutviki novice, da boste na tekočem, kar se tiče z dokazi podkrepljenega oblikovanja politik, ukrepov in projektov, in se vidimo ob naslednji priliki. Čau! Ciao.